Dobar večer. Čeprav se bo uradna predsedniška kampanja začela šele čez dober mesec, 12. oktobra, neuradna traja že vsaj nekaj mesecev, če ne celo več. Čeprav bomo državljani predsednika volili šele čez 2 meseca na Martinovo nedeljo, kandidati že pridno zbirajo podpise, prihaja pa tudi že do prvih zapletov. Kampanjo bomo na naši televiziji tudi v okviru oddaje Resnica pozorno spremljali. Nisodaj pa začenjamo s kandidatko za predsednico države, gospo Moniko Malešič. Dobar večer. Dobar večer. Tudi nocoj lahko date svoj glas. Sprašujemo pa vas, ali ste za to, da dobimo prvo predsednico. Glas lahko date do konca oddaje, najprej pa poglejmo, kdo je Monika Malešič. Prispeve kolega Roka Šuligoja. Monika Malešič, neodvisna kandidatka za predsednico Republike Slovenije, je svojo kandidaturo napovedala kot prva ženska kandidatka na letošnjih volitvah. Ekonomistka in mati 2 otrok je na zadnjih državnozborskih volitvah kandidirala na listi Slovenske ljudske stranke, kjer pa ni bila izvoljena. Na podporo stranke ne more računati niti na predsedniških volitvah, saj jo je predsednik SLS Radovan Žerjav maja letos iz stranke izključil. Vzrok za izključitev gre iskati v zapletih na javni agenciji za podjetništvo in tuje investicije, kjer je delala kot pomočnica direktorja Igorja Plestenjaka. Malešičeva je opozarjala na nepravilnosti in zahtevala transparentno poslovanje agencije, kmalo zatem pa je bila odpuščena. Sledila je tožba zoper Japti, na prvostopenskem sodišču pa je dosegla zmago. Še preden je Malešičeva uradno vložila kandidaturo, je pri notarju overila izjavo, v kateri se je zavezala, da bo v primeru zmage na predsedniških volitvah polovico predsedniške plače namenila socialno šibkim in pomoči potrebnim. Zelo zgodaj se je obregnila tudi ob najvidnejše kandidate za predsednika republike Danila Tirka, Boruta Pahorja in Milana Zvera, ter jih povprašala, ali so si kdaj kruh složili sami in kakšne izkušnje imajo iz gospodarstva. Zadnje čase Monika Malešič opozarja na nepravilnosti povezane s poštnimi pošiljkami, ki vsebujejo pisma podpore za predsedniško kandidaturo, za kar s prstom kaže na aktualnega predsednika Danila Tirka, javnost pa je razburkala tudi z obleko v barvah slovenske zastave. Torej, že med prispevkom ste odkimavali in popravili kolega Šuligoja. Radovan Žerjav vas ni izključivi stranke. Ne, gospod predsednik ljudske stranke, magister Radovan Žerjav, pravzaprav me niti ne more izključiti, ker nisem članica stranke, tako da verjetno je prišlo do nesporazuma. Tudi ja, nisem, smo našli ta podatek. Ja. Se teh nesporazumov, javnost vas dejansko ne pozna dobro, ne? Tako je. Z nasočno dajo bova to popravila, ampak prvo vprašanje za vas je, zakaj ste se sploh odločili kandidirati? 3 močne protikandidate, 3 moške imate. Zato, ker sem ženska. Zato za kandidaturo za predsednico države. Pravzaprav sem se odločila zato, ker dejansko obstoječa politika je državo Slovenijo spravila tako globoko, v tako globoko krizo, da je obstoječa politika ne zmore več spraviti ven. In mislim, da s svojim zgledom, svojo verodostojnostjo, pridnostjo, strategijo lahko še Sloveniji vrnem upanje. Tako da dejansko to je bila ena izmed mojih, kako bi rekla, odločitev, izhaja iz teh vrednot. Imate tudi svoje podjetje, to ste mi povedali pred oddajo, ki posluje dobro. Ima dobro bonitetno oceno. Plačujete, bi rekel, partnerje. Ja, pravzaprav, ja, bom rekla, da se mi čudijo, da smo eni, nimam samo enega podjetja, to prvo, kot drugo, pa vodim dve podjetji. Ja, mi pravijo dobavitelj oziroma naši, kako bi rekla, naše stranke, da smo izredno dobri plačniki, da smo eni izmed redkih podjetij, ki pravzaprav plačujemo vse obroku ali celo avansiramo. Lahko javnosti poveva, s čim trgujete ti dve podjetji? Pravzaprav, eno se ukvarja z investicijskimi projekti, naši naročniki so tudi občine Slovenije ali pa drugi partneri, tujci predvsem, ki iščejo investicije, kakršnekoli že, investicijski elaborati, pridobivanje nepovratnih sredstev, poslovnimi načrti, pravno svetovanje, to je eno podjetje.
Drugo podjetje pa pravzaprav temelji na povsem drugem aranžmaju, ali kako naj temu rečem. Pravzaprav sem si pridobila zastopstvo belgijske hiše, belgijskega proizvajalca Schroeder za javno razsvetljavo, torej za cestne svetilke, in tudi smo si že pridobili prve posle v Sloveniji. Na kakšen način bi lahko to znanje uporabili pri vodenju države, če denimo postanete predsednica? Jaz mislim, da če sem si v nekaj, bom rekla, mesecih, odkar sem ustanovila drugo podjetje, uspela narediti nekaj 10 000 evrov posla, a ne, svojo glavo, svojimi rokami in svojim znanjem, da sem sposobna in da sem pripravljena delati in da znam svoje ideje in svoje znanje tudi dobro vnovčati in tržiti, in pravzaprav so zadovoljne tudi moje stranke. Ne, nazadnje sem v Slovenijo pripeljala investitorja, katero prijavo imam tudi sedaj na Japtiju, ker smo zaprosili tudi za pomoč, in bo vložil na Gorenjsko 5 milijonov evrov, zaposlil do približno 100 ljudi. Gre za strateškega partnerja v povezavi z tako rekoč Applom. Ste precej ostri v svoji kampanji. Nekje sem prebral, da ste javno vprašali Boruta Pahorja, doktora Danila Tirka in pa Milena Zvera, koliko so zaslužili z lastnimi rokami. To je v bistvu, kar bi rekel, provokativno vprašanje, ne, če ga javno postavite. Glejte, si upam to vprašanje postaviti komorkoli, vsakomor, komorkoli, kateremokoli politiku, ne nazadnje. Poglejte, jaz sem, ta prvo podjetje je bilo že odprto leta 93 in sem bila prva v Sloveniji, ki sem uvozila skiroje, recimo. A ne, zdaj, kaj so bili vzroki, da sem prejadrala na vladne službe in kasneje na Japti, niti ne vem, ampak verjetno stremijo v tem, da sem si želela tudi nekaj izkušenj iz evropskih zadev, in za danes mi danes tega ne obžalujem. Ne? Če drugega ne, sem se naučila in spoznala, kako sistem države deluje. In kot sem v uvodu nekako dejal, 2 meseca sta še do volitev. Vas bodo v tem času državljani dovolj spoznali, recimo, da bi del njih glasoval za vas? Imate realne možnosti proti trem tako močnim protikandidatom, ki jih javnost vendarle pozna že leta in leta? Glejte, jaz bom tako rekla, ne vem, zakaj bi bili močni kandidati in po čem jih javnost meri, da so močnejši. Jaz pravzaprav imam nekaj za pokazati, sem se v življenju na pošten in korekten način precej ustvarila s svojimi rokami, tako da ne vem, zakaj bi bila, ne vem, mogoče Milan Zver ali pa Danilo Turk ali pa Borut Pahor močan kandidat zato, ker ga podpira stranka, ali zakaj bi bil močnej od mene. Mislim, ne morem mi parirati, kar se tiče vodenja, kar se tiče gospodarstva, kar se tiče mojih znanj, kar se tiče pridobitev investitorja, kar se tiče Politično zaledje imajo močnejše, to sem mislil. Politično zaledje nas je pa spravilo v bankrot. Smo v bankrotu po vašem? Definitivno. In tega nič ne prizna? Ne. Definitivno. Tega nič ne prizna. Če postanete predsednica, kaj bi storili najprej? Razglasila izredno stanje. Kar se čudim, da gospod predsednik Danilo Turk absolutno premalo sodeluje z predsednikom vlade, trenutnim, katerimkoli predsednikom vlade bi morala sodelovati katerakoli politična opcija, oziroma predsednik države bi moral bolj aktivno sodelovati s predsednikom vlade, sploh pa v situaciji, kakršni smo. In se čudim. Torej pozabiti levo in desno in sodelovati. Absolutno, pozabiti levo in desno in sodelovati. Ena izmed mojih vizij v mojem programu je tudi ustanovitev sveta modrih. A ne? Sveta modrih ravno dobro. ravno zato, a ne, da bi pozabila oziroma zrahljala levico in desnico. Dobro. Svet modrih bi moral. No, o tem svetu modrih bova rekla po glasih, na vrsti so glasi, potem pa nadaljujemo zanimivo debato. Ponovno pozdravljeni v oddaji Resnica, kjer gostim kandidatko za predsednico države, gospo Moniko Malešič. Zelo kritični ste bili v prvem delu, dejali ste, Slovenija je v bankrotu.
Ja, ali pa tik pred bankrotom, kakorkoli že. Se dnevno poslušamo samo težave s tem, kako ne bo za plače, koliko ljudi bo treba odpustiti, koliko bojo rezali še pokojnine, kako se bo treba zadolžiti. Jaz si tega drugače kot ekonomistka enostavno ne znam predstavljati. Se je konc konco enako tudi bivši minister gospod Damjan na to opozarja in tudi gospod Križanič in to so dejstva. Rekli ste, če bi postala predsednica, bi takoj razglasila izredne razmere? Definitivno. Kar se tiče finančnega poslovanja oziroma izredno stanje. Dobesedno izredne razmere v Sloveniji in postavila povsem novo strategijo, nove začetke na novih zdravih temeljih. Svet modrecev. Tako, to je smo že tudi slišali, ampak ja, ampak na kakšen način si predstavljate svet modrecev? Glejte, dejansko, da bi povezala opozicijo in koalicijo, recimo vladajočo koalicijo in mogoče tesnejše sodelovanje med predsednikom države in predsednikom vlade bi ustanovila svet modrih. Svet modrih bi se stavljal predsednik države, predsednik vlade, vsi predsedniki parlamentarnih strank, torej ne samo koalicijski predsedniki, ampak tudi predsedniki opozicije, potem vsaj minister seveda še za finance, minister za gospodarstvo, vsaj 6 uspešnih gospodarstvenikov, recimo, ki jih imamo v Sloveniji. Verjetno tudi kakšen poslanec? Ne, tukaj nisem imela v mislih poslanca, tukaj imam v mislih konkretne ljudi, ki so odgovorni, ki imajo moč in ki lahko v bistvu z operativo zadevo spremenijo. En sam poslanec se zagotovo ne more, en minister jo pa lahko. A ne? In, poslanci na koncu glasujejo, a ne? Če ni parlament pod kontrolo, kot je pri nas. Zato pa se bi povabili vse predsednike, a ne, strank, da se potem pač znotraj tudi uskladi, ne? Tako. Pa ne samo to, tudi predstavnike panevropskega gibanja, potem predsednika oziroma predstavnika gospodarske zbornice. Jaz mislim, da absolutno premalo se sodeluje za gospodarsko zbornico Slovenije in s tem namenom sem jaz tudi ustanovila Združenje za razvoj podjetništva in investicij Slovenije. To je posebno združenje, ker bom svojo ekipo, svojimi poslovnimi partnerji nudila brezplačno svetovanje podjetnikom na nek način, kot Japti, ki pravzaprav tega ne nudi v možnostih, kakršnih jih ima. A ne? In to so te točke, potem na kulturi, potem na sociali. To so te stvari, ki bi jih na teh strateških, kako bi rekla, svetih, modrih reševali, a ne? In konkretno realizirali, vzpostavili novo stanje, dejansko povezovali. Se najprej, no, predsednik kako ima zdaj trenutno bolj, bi rekel, nekako svetovalno, nekakšno moralno držo, moralno pozicijo. Nima toliko vlade. Bi vi to spremenili? Bi ustavo spremenili? Bi dali predsedniku več pooblastil? Absolutno. Absolutno. Se kako pa imajo vzor zahodnih držav? Absolutno. Zakaj? Tudi naš predsednik nima samo pooblastila opravljati protokolarne funkcije. Poslušajte, jaz sem prepričana, da se noben podjetnik ima vpliv, ne? Seveda, da ima. Jaz sem prepričana, da če bi s seboj vzel, ne vem, na neko državo, ko gre kamarkoli na povabilo tega in tega drugega predsednika, podjetnika v Sloveniji, ki recimo sodeluje s tisto državo. Ne mi govori, da to delajo v okviru gospodarskih delegacij. Ne, ker vem, kako to je, ker sem bila. To ni nič. To je larifari. To so ponovadi vidimo, da jih s seboj pelje nekaj 50 gospodarstvenikov. Ja, a koliko možnosti imajo te gospodarstveniki se pogovarjati z predsednikom vlade, predsednikom države? Koliko sogovornikov imajo? Ne. Kličejo me iz Kajra, kličejo me iz vseh možnih krajev, ker grejo moji prijatelji, ki so moji poslovni partneri. Bolj obisk, bi rekel, bolj na potovanje. Jaz sem bila na investicijski konferenciji v Jordaniji, ker so se predstavniki Japtija sončali, kopali v morju. Oprostite, a so take konference produktivne? Jaz sem takrat predsednika oziroma bivšega predsednika vlade, gospoda Ropa in gospoda Lahovnika na to pozvala. Reakcij ni bilo, reagiranja ni bilo. Ne, takrat, ko sem bila še na Japtiju. To so dejstva.
To so dejstva, ki jih je treba spremeniti. Ne spremeniti. Potrebno je delovati bolj v smislu realizacije. Ne, sem bil na konferenci, sem bil v Jordani na investicijski konferenci, spal v Meri od hotelu, fajn sem se imel, super, fajn, večerja je bila krasna, še kaj, kakšni so rezultati, to noben ne vpraša. Jaz edina stvar, kar zameram, zameram ministru Žerjavu, oziroma ne zameram, mi je žal, da ne zahteva teh poročil, ki jih je na začetku prevzema ministrstva zahteval. Vi ste bili zelo kritični do Japtija in ste še vedno, ne? Ne samo do Japtija, jaz sem kritičen do sistema. Do sistema, državnega aparata. Ja, tudi ko gre predsednik države z močno gospodarsko delegacijo, nekam, kako zgleda ta delegacija. To ni nič, to je protokol. Pa na tedimo, ja, da se srečajo, spijo kozarec vina, dva. Dva kozna, ja. In kakšno predavanje? Večerica, malo predavanje. Men pravijo prijatelji, da so oziroma poslovni partneri, da predavanja zgledajo nekako tako, kakor odganjamo investitorje, ne pa privabljajo. Poslušajte, kako je pa meni, osebi, navadni, državljanki uspel privabiti investitorje v Slovenijo? Enmu Japtiju, enmu predsedniku vlade, enmu predsedniku države, pa te v ne uspe. Vprašanje je zdaj seveda tudi, ali imamo takšne podjetnike, ki bi zanimali tujce? Glejte, zelo interesantna država smo. Samo, če nimamo pravega pristopa, potem enostavno, če nimamo mi posluha do tujcev. Poglejte, če jaz zaprosim za sestanek in pripeljem v Slovenijo človeka, ki naredi preko 4 milijarde evrov njegove podjetje v tujini v Slovenijo in zaprosim na ministrstvo za sestanek in minister nima časa, a se vam ne zdi to, da s tem podcenjuje tujca? Verjetno bi vam odgovoril, da ima bolj pomembne obveznosti. Da ima bolj pomembno obveznosti ali pa mi da za sogovornika direktora direktorata, na kar jaz odgovorim hvala lepa in grem. In grem svojo pot in to tujcem povem. In to ni sistem. Tako tujina ne deluje. Tako tujina ne deluje. Jaz lahko v tujini pridem do katerega koli ministra se najavim, povem s kakšnimi nameni pridem poslovnimi, noben problem, še na Hrvaškem, Avstriji, kamarkoli. In to bi bilo potrebno spremeniti. In, če smem dodati, kar se tiče varčevalnih ukrepov, poglejte, mi imamo 210 občin. A jih rabimo toliko? Verjetno bi vam krajani tudi teh manjših občin rekli da. Ja. Kar nekaj je takih, ne? Ja, bi. Je pač slovenska ampak, taka. V tej situaciji bi bilo 60 dovolj. Zakaj je treba upokojencem rezati pokojnine? Jaz tega razloga ne vidim. Zakaj je treba rezati pri socialno šibkih ljudeh? Rabimo, ali pa troša denar za referendume. Koliko referendumov smo imeli v Pahorjevi vladi? Kar nekaj. Jaz ne morem verjeti, da ima človek sploh obraz kandidirati za predsednika države, glede na to, da je država pripelo do predčasnih volitev, da ne govorim, kako zelo je zadolžil. Se pravi, ste kritični do Pahorja. Po vašem ne bi kritična sploh smel... Kritična sem do njega kot osebe. Kritična sem do njegovega delovanja. Zdaj... Za njega nekako velja, mnogi, bi rekel bom, državljani so pripričani, da bi bil on dober predsednik. Glejte, potem bomo, če menijo državljani, da je on dober predsednik, če je pripeljal državo do predčasnih volitev, potem pač naj državljani tonejo še naprej, a ne? Potem pač naj njim še režejo plače in tako naprej, a ne? To enako velja za gospoda Turka, enako velja za gospoda Zvera. Jaz sem bila priča, kako so v vladi 2004 uslužbencem dvigovali plače. Ne? Vsak je bil sekretar, pa če še to ni dovolj, je šlo pa preko vlade, pa je bila plača enkrat višja. Zdaj pa režejo. In komu režejo? Poprečni klienteli, vse tisti, ki so pri koritu tistvo ne bojo nič rezali. Jaz sem to vse izkusila in ni mi žal. Teh par let v vladnih službah sem preklet dober se seznanila, kako vladni sistem funkcionira. Ali bi morali ta državni aparat zmanjšati? Bi morali odpuščati na teh ministrstvih?
Glejte, jaz mislim, da je vsaj 10% ljudi na ministrstvih neoperativnih. In jaz bi uvedla sistem. Dobrega človeka dobro plačaj. Ne pa, da še tistemu vzameš motivacijo, ki dobro dela, ki je zagnan in ki ima voljo, pa mu odzamejo plače. Človeka, ki pa ne dela, takih pa je kar nekaj, pa enostavno odpustiš. Ampak kdo v tej državni upravi sploh kontrolira delo? Nihče. Letno se delajo neki letni razgovori ocenjevanja, ki grejo po sistemu, ti si mi všeč, ti mi nisi všeč, tako si ocenen. Tako je. To sem dala čez. Tako je. Tudi vas ocenjevali tako? Ja, jaz sem bila odlično ocenjena. Ne? Odlično sem bila ocenjena na službi vlade za evropske zadeve v kabinetu. Hvala lepa. Bila sem pa, ne vem kako bom rekla, zadostno ocenjena seveda po vloženi tožbi oziroma razrešnici na Japtijo. Ampak gledajte, to ni nivo, s katerim bi se jaz, kako bi rekla, počutila ali prizadeto ali kukorkol, ker šteje moje delo. Ne? Vi ste v bistvu zmagali na prvi stopni sodišča, ne? Jaz sem na prvi stopni zmagala in ponosna sem na to. Ampak boste šli nazaj v službo, če vam ponudijo, ali boste vzeli odškodnino? Ne, zakaj? Jaz se bom vrnila nazaj na svojo delovno mesto in če bom imela možnost vzpostavila inštitucijo v tako, kakršno bi morala imeti, ne, morala institucija biti, če pa te možnosti ne bom imela, se bom pa pač zahvalila in odšla sama, brez problema, s tem nimam težav. Jaz imam svoje podjetje, mene to v bistvu pravzaprav ne obremenjuje. Ne bom se pa pustila, a ne? Uh-huh. Ne bom se pa pustila. To bi vas vprašal, niste to relacijo med predsednikom države in predsednikom vlade, da bi bilo potrebno to sodelovanje izboljšati. Da pri nas imamo delitev na leve in desne. Ja. Kje ste vi? Ste bolj levi, ste bolj desni? Meni se zdi, da smo mi, da bi jaz levim pa desnim, jaz bi dala vsem lepo lopatke pa grabelce, pa jih poslala v peskovnik. A ne? Pa naj se tam s peskom malo umetavajo, pa si mestečejo pesek vročine. A veste, to bi bilo za naš sistem politični, idealen. Ne? Tiska bo film v Sloveniji na ta sistem posnel, sem prepričana, da bo to uspešnica. Kdo bo glasoval za vas? Evo, vas vprašam tako, recimo, kateremu kandidatu od teh treh velikih bi vi lahko vzeli kakšen glas? Vsem trem. Vsakemu bo malo. Seveda, zakaj ne? Zakaj ne? Jaz mislim, kdo bo glasoval za mene? Za mene lahko glasujejo samo tisti, ki verjamejo v to, da sem svojimi rokami že v življenju nekaj naredila, da sem kredibilna, da mi je vzor Hillary Clinton ali pa Angela Merkel, da delam, da sem načelna in da imam strategijo. A ne? Jaz pač nimam političnih izkušenj in me politika sploh ne zanima. Mene bi bilo sram. Da moram kot predsednik države, da me mora tako kot Danila Turka enih pet strank zraven podpreti. Potem pa se promovira, da sem neodvisni. Oprostite, neodvisna sem jaz. A za mano stoji močna stranka? Ne. Pa imam 3%. Za zverom stojijo dve stranke, močne. Minister je bil, evropski poslanec je bil, kilometrinoma pa ima samo 11%. Mene bi bilo sram. Dobro. Zdaj, vprašal bi vas glede tega dejansko, koliko podpisov že imate? Zbrati jih morate 5000, koliko jih imate? 1087 do včerajšnjega podatka, če se ne motim. Danes sem bila res cel dan obremenjena poslovno, tako da nisem imela časa stikom. Običajno vidimo te predsedniške kandidate, stojijo pred upravnimi enotami, vabijo ljudi, ali tudi vi tako delate? Glejte, če bi bila plačana strani davkoplačevalcev, tako kot so vsi ostali trije predsedniški kandidati, potem definitivno bi si vzela plačan dopust, seveda na stroške davkoplačevalcev in bi lepo upravljala... Stojnico odprla pred upravno enoto in tam lepo preživljala in imela častne govore in tako naprej. Seveda. Tisto vprašanje, ki je zelo pomembno za vas, je kako vas mediji tretirajo? Vas vabijo, imate občutek, da postavljajo te, bi rekel, tri najmočnejše protikandidate nekako v ospredje, da ste vi nekako zadaj, se do vas obnašajo, imate enakovreden položaj? A se hecate. Jaz se vprašam. Glejte, zadeva je kristalno jasna.
Eden izmed vzorov političnih v Sloveniji je v končni fazi morda tudi Zmago Jelinčič. On je imel težave z mediji, pa ni edini, pa ni prvi, pa ni zadnji in točno vem, zakaj je vstopil. Lepo je razložil na novinarski konferenci, kdaj, na kakšen način in kako mediji funkcionirajo. Drugi je bil Marko Kožar. Mediji so pravzaprav karkoli začeli pisati o meni tist moment, ko sem pravzaprav dobesedno izzvala protest. Ne? Ampak, kaj se dogaja? Pišajo samo to, kar je pravzaprav me poskušajo diskreditirati, dajo ljudem negativna sporočila. Pozitivnih sporočil, ne, ki jih moj PR objavlja ne, dnevno, tega v medijih ni. Ne. Samo afere, recimo, če tista za obleka, ko sem videla v slovenske zastavi, so vas... Tako, take afere to bo. Ne. To, da pa se trudim, da bo, ne vem, eno kraj dobil 50-100 delovnih mest, ne, v kratkem, to mediji ne piše. Vprašanje, ki sem vam želel vprašati, nekako, ko sem videl tisto obleko v barvah slovenske zastave, ja. Ste patriot? Ste domoljub? Jaz sem izjemno ponosna Slovenka in s ponosom sem oblekla tisto obleko in sem si dala še eno delat in zaščitila sem to kot neregistriran model. Tako. No, poskušali so vas celo kaznovati, ne? Ja. Nekateri so bili pripričani, da bi vas molili, ampak ta obleka, to se vidi že iz materiala, ni iz zastave sešita. Ni. Ja, sem pokupila, ker vse precej blaga bom dala to tudi za moje podpornike narediti. Tako da bom še malo več, da bo mogoče na ta način spodbudila. Ja, vas bom vprašal o vaši strategiji. Zdaj videl sem, zelo kritični ste do vseh treh, bi rekel, najresnejših kandidatov, če tako rečem, do aktualnega predsednika in obeh izzivalcev. S kakšno strategijo boste šli naprej? Boste tako kritični skozi vso kampanjo? Definitivno ne, sam pogledajte. Če je nekdo na sceni 10 in več let in če od teh 10 letih gre samo navzdol, potem, a mi lahko poveste en sam vzrok, zakaj ne bi bila kritična, če pa ni šlo nič gor, samo navzdol. Mislim, ne razumem tega. A me razumete? Jaz sem lahko nekritična do človeka, ko gre gor, ali pa do sistema, ko gre gor. Če pa pada, pa ne morem biti. To bi vam politiki odgovorili, ne? Dejali bi, politiki odgovornost plačujemo na volitvah. Glejte. Na volitvah lahko dobimo kazen, ko nas preprosti ljudje ne izberejo. A tako je to? Tako pravijo oni. A tako pravijo oni. Ja, glejte, jaz bi dala vse politike lepo, za eno leto vse poslance, vse politike, sploh vse v državni upravi, za eno leto samostojno podjetništvo naj si odprejo za eno leto in tudi, če delajo izgubo, samo naj si za prispevke zaslužijo. Potem bomo pa videli, kako bojo delali v državni upravi, pa kako se bojo norce iz državljanov delali. Bi vi politikom zmanjšali plače, znižali? Jaz bi vsem poslancem znižala plače vsaj za 30%, vsem ministrom, vsem direktorom direktorata, zdaj se pa sam grebajo za stolčke. Pa se oklepajo svojih stolčkov. Zakaj pa direktor pošte ne odstopi? To je moralna odgovornost, to je resnica. Jaz imam dokaze. Jaz imam 11 prič, fotografijo, vse imamo. Pa kaj, zdaj, cela ekipa ljudi laže, ali kaj, ali kako, ne razumem tega. Ni mi jasno. Denar za kampanjo, kdo vam bo... rekli ste, da vam gre kar dobro s svojimi obemi podjetji. Kdo vas bo financiral? Kako boste zbrali denar? Boste prosili ljudi, donacije? Glejte, razposlali smo nekaj donacijskih pisem. Veliko seveda mi pomagajo moji poslovni partneri. Precejšen vložek sem vložila tudi sama, jasno. In pokazala resnost. Drugač pa moram reči, da pričakujem močno investicijo, kako bi rekla, donacijo iz tujine. Ne? Vam bodo drugi protikandidati nagajali? Pričakujete, da vam bodo nagajali? To se mi nagajajo že vse čas, pa se pa mene to čist nič nagane. In boste vi nagajali nazaj? Pa, gledajte, jaz... S kritikami morda. Ne, gledajte, jaz jim sploh ne bom nagajala, ker nijem kaj nagajati. Jaz bom samo argumentirano svoje stališče pojasnila in to je to. Mislim, mene, jaz nijem nobenih težav povedati resnice. Krute resnice.
Kako se bo pa kdo branil, pa na kakšen način, pa meni jasno, ne. Kako bo Pahor obrazložil, da je meni zdaj Japti po sklepu sodišča dobil par 10 tisoč evrov, da mi mora izplačati, bil je pa upozorjen, moledovala sem, da vendarle naj takrat ukrepa, da me ja ne bo, ne bodo odpustili, pozvala ga je tudi Radičeva, pozvala ga je tista Gostinčičeva, a ne, mm-hmm. to so dokazi, to so imeli, kako bo on to, ne vem, kaj bo pa rekel, oprostite, nisem pristojen predsednik, naredil sem 50 tisoč ali pa več evrov zgube, se plačali bojo pa davko. Na žalost je zguba precej višja kot 50 tisoč evrov. Seveda. Mi je seba prišla primer. Do oglasov, greva na oglase, potem pa po glasih nadaljujemo še zadnji del pogovora. V resnici gostim kandidatko za predsednico države, gospo Moniko Malešič. Zdaj nadaljeval bi tam, kjer so ostala. Dejali ste, Borut Pahor je zakrivil posredno za 50 tisoč evrov škode, davkoplačevalskega denarja. Toliko vam bo moral plačati Japti. Glejte, ne bom rekla, da je neposredno zakrivil, ne, da je vsekakor... Posredno, ne? Posredno bil je, pa je obveščen, pa bi lahko ukrepal, a ne, pa ni, ne. Se je bila je obveščena tudi ministrica Radičeva, pa ni, ne. A veste, to tako je, ne. Se je ne nazadne se očitno drug drugem odgovornosti izogibajo. Kdo pa nasrka? Nasrkamo pa mi. Jaz, vi, mi vsi, davkoplačevalci. Nihče ne odgovarja. In jaz bom šla v tem postopku do konca in, če ne, in zahtevala potem od predsednika vlade, naslike, katerikoli že bo, ko bo moja sodba pravnomočna, da država ima pravico potem civilno sodbo, civilno tožbo vložiti zoper direktorja. Če tega ne bo storila, bom to storila jaz, svoje stroške. Ali je država dober gospodar? Zdaj vi ste bili v Japtiju, če kdo bi, bi moral vi. Zdaj me, ali je skrben gospodar? Vsi delno, no? Šalite, ali vse kje dober gospodar? Če bi država bila 50% meri dober gospodar, potem mi ne bi bilo tukaj, kjer smo. Ne? Nimamo za plače, nimamo za pokojnine, nimamo za nič, nimamo za investicije, nimamo nič. Torej, bi vi premoženje prodali tujcem? Nekateri pravi, prodajemo vse skupaj tujcem, držimo samo nekaj pomembnih podjetij in to je to. Glejte, mi smo ta glavno priliko, kar se tiče, že zamudili. Ne? Če pa že, ne, bi kdo želel investirati, se pa apsolutno tega otepajo. Zakaj? Ne vem, ali so zadi kakor spet drugi politični interesi, ali razni lobiji, ali karkoli, ampak dejansko da se. Investitorje zanima. Ampak poglejte, če imamo mi inštitucije, ki investitorje odganjajo, ne pa privabljajo, je potem jasno, da gospodarstvo tone. Za mene, za moje pojme in s tem namenom je tudi ustanovila Združenje za razvoj podjetništva investicij, bi moral investitor, ko pride v Slovenijo in reči, jaz bi pa rad tukaj nekaj vložil, obstajati inštitucija, ki bo investitorja nosila po rokah takole, vzela projekt in bom po 3 mesecih vključno z gradbenim dovoljenjem. Zakaj nimamo takšne inštitucije po vašem? Zakaj nimamo? To je bila moja želja. Je država preveč toga? Jaz sem to ministru Žerjavu predlagala. Žal, ne vem, koliko je mojega mnenja sprejel, koliko ga ni. Jaz morda je tudi pod vplivom politike, a ne? Ker jaz osebno menim, da določene predloge kljub vsemu sprejema. Zakaj te inštitucije nimamo, verjetno nisem oseba, ki bi vam lahko na to odgovorila oziroma pristojna oseba za to vprašanje, za odgovor na to vprašanje. Definitivno, kot predsednica države bom pa začela tukaj, ne, pri svetu modrih in pri privabljanju tujih investitorjev, znižanju davkov za obrtnike, za podjetnike, bančni sistem. Pa kakšen bančni sistem imamo, ljubi Božje? Pa to ni več normalno. Moje podjetje je včeraj nakazalo avans v Belgijo. 70 tisoč evrov avansa in svojemu, želela sem se zaščititi torej pred mojim naročnikom v Sloveniji. Naročnik teh mojih, kako bi rekla, svetilje je neko podjetje za ena, odlično boniteto, mi je želel dati bančno garancijo NLB-ja, da mi bo seveda naročilo plačal. Kaj sem dobila? Odgovor Nove Ljubljanske banke, da banka
Nova Ljubljanska banka v Sloveniji kateremukoli naročniku bančne garancije ne izdaja med domačimi dobavitelji. Samo s tujimi verjetno, ne? Samo, ne, lahko jo, ja, lahko jo daš samo s tujimi. Slovenska in tuje, mislim. Pa to je absurd. Mm. Seveda, se pravi, s tem predsednik vlade ruši slovensko gospodarstvo. Ker še spodbuja, češ, le, se še bančne garancije ne smemo dati, ne smemo je dati, ker imajo prepoved, a ne? Mm. Jasno, zakaj bi pa pol plačali? Lepo vas prosim, tega nikjer v svetu ni. To je samo v Sloveniji. V Novi Ljubljanski banki tajkuni so pa dobivali kredite na podlagi lepih oči ali pa treh menic. Telefonskega klica. Telefonskega klica. Včas je zadostoval telefonskega klica. Lepo vas prosim. To je absurd. Na kakšen način vi vidite danes obsodbo Binetu Kordežu? 5 let je dobil. 40 000 evrov. Kazen ni visoka, teh 40 000. Ima pa še naprej ostaja njegovo premoženje zamrznjeno. Se je tukaj zganilo ali bi moral dobiti več? Jaz bi vse tajkune, ne. Poglejte, kaj se je pa zgodilo Igorju Bavčarju. Lepo živi, krasno se ima. Spravil je v stečaj, počrpal. Mislim, da nekaj ovadb še ima, ne. Ja, pa ovadb. Ni še vse končano, ampak... Poglejte, ovadbe. Kaj je ovadba? Koliko ovadb ima predsednik Janez Janša, predsednik vlade Janez Janša, koliko ovadb ima Zoran Janković, koliko ovadb ima, kaj se vem, Popović, če jih ima še, koliko ovadb ima tale Šrot, koliko ovadb ima... Ja, skoraj da vsi imajo. Mislim, se, doj pa še nima. Do pa še naš in naši Slovenci lepo prosim... Rado Žerjav, ne vem, če ima kakšno ovadb. Oma. Ma, točno za predor. No. Ja, za predor. Jaz jo pa še nimam. Dobro. Vidim, da ste zelo kritični. Še naprej ste kritični. Zanima me, na kakšen način ocenjujete nastope vaših tekmecev? Doktor Danilo Tirk je zelo zadržan, je v poziciji, bi rekel, v vloge nekakšnega očeta naroda. Tudi Milan Zver je zelo zadržan. Borut Pahor popravlja razne poklice trenutno. Od gasilca do, da ne vem kaj. Ja, vse jaz bom rekla... Do novinarja danes, ne? Ja, se sem takoj poklicala, upam, da me bo Frankl jutr tudi mene povabil, a ne, da ne bom se opet diskrediterala. Tako da, kar se tiče teh poklicev, lejte, ne jih upravljam, ampak jaz ne gre za celo leto upravljati. Zakaj pa to upravlja sam zdaj med kampanjo? No, gre za en mesec, pa naj zasluži. Ja, verjetno naj... zaradi samo promocije. Ja. Ali pa naj, da svojo poslansko plačo pač... ljudem, ki so na robu preživetja, a ne, pa naj gre za cel mesec delati za 600 evrov. Jaz sem se polovice plače, predsedniške plače odpovedala. No, ampak on je že dejal takrat, da živi težko, sicer tiste izjavo kasneje obžaloval, je rekel, da težko živi s 3000 tisočaki, ne? Ja, gledajte, jaz smo čisto verjamem, a ne? Pa ob tem, da ima službene še potem bonitete, službene telefone, službene vozile, varnostnike in tako naprej, pa še 3000 evrov, poh, verjetno, ne vem, za poprečnega Slovenca je to noro, da reče, ne, da tako izjavo da. Ne. Jaz lahko preživim tudi s 600 evri, če moram. Jaz prihajam iz skromne družine in ponosna sem na to, da so mi dali delovne navade. In to je bistvo in iz tega izhajam. In ni mi žal. In standard sem si ustvarila sama in ga gradim naprej sama. In če bojo Slovenci to sprevideli, potem bom zmagala. Če tega ne bojo sprevideli, mi je pa popolnoma vseeno, se pa za Slovence ne bom več borila. 5000 podpisov je veliko. Ja. Zdaj nekateri zmeraj stavijo potem tudi na to, da najdejo kakšno politično stranko. Zdaj me, v kakšnih odnosih ste vi s političnimi strankami? Oziroma vprašam drugače, katere stranke so vam bližje, katere so vam bolj oddaljene? Meni nobena stranka ni blizu in nobena stranka mi ni oddaljena. Jaz se slišim tudi z gospodom, kaj bom rekla, z gospodom Zoranem Jankovićem, če je potrebno iz poslovnega stališča, če rabim, kar se tiče poslovno stališče. Zadnjič smo reševali neko punčko, ki je izgubila čez noč streho na glavo in kot župana Ljubljane sem ga poklicala in prosila za pomoč in sem vesela,
da se je sploh odzval in mi povedal postopek, kaj moram narediti, ker nekateri SDS-ovi župani jasno se mi niso odzvali. A ne? Z gospodom Virantom bom rekla, imava korekten odnos, se slišiva, ravno včeraj sva tudi govorila, tako da kar se tega tiče ni noben problem. Z gospodom Mirovcem ima v naslednjem tednu predviden nek sestanek, z gospodom Žerjavom tako niti ne bi rekla, da sva v nekih, kako bi rekla, prijateljskih odnosih, nisva pa skregana, ampak če pa potrebujem support, ga pa jasno tudi dobim. Potem je pa še, kaj se pa tiče gospoda Pahorja, gledajte, z njim se pa res, pa tudi s predsednikom Lukšičem, to je pa morda edina stranka, ko se pa še nisem v stik z njim. Gospodom Janezom Janšo? Z gospodom Janezom Janšo. Ne, niste omenili. Z njim osebno ne, imam pa par dobrih prijateljev, ki so člani SDS-a ali pa celo kakšni predsedniki odborov in so tudi moji prijatelji na komercialnem omrežju Facebook in so mi zadnjič posredovali, kako jim je pravzaprav vodstvo SDS-a naročilo, da ne smejo niti lajkati mojih objav na Facebooku, češ, da s tem kažejo, da me podpirajo. Absurd. To je pa tisto, o čemer govorimo, to je tisto, kar sem rekel na začetku, levica in desnica in to bi jaz rada preprečila. Verjetno se vsi bojijo, da bi jim kakšen glas vzeli, ne? Malo z leve, malo z desno, malo z sredine. Glejte, čas je, da odloča ljudstvo. Čas je, da se sistem v Sloveniji spremeni. Sistem vodenja naše države upravljajo eni in isti ljudje že 20 let. Ta isti ljudje so državo spravili v bankrot. Naj se zdaj zgane ljudstvo, naj gre ljudstvo na volitve, naj mi ljudstvo pošlje podporo in naredimo spremembe, če jih želijo. Če pa to ne želijo, pa poglejte, jaz imam vrata v svet odprta. Spraševala sva gledalce, ali bi lahko žensko, če si želijo žensko na čelo države za predsednico, da imamo rezultat neverjetno, od najnih gledalcev 81% pravi da, 19% je proti. Odlično, hvala dragi gledalci, ponosna sem na vas. To je zelo dober rezultat. Super, odlično, vesela sem, vesela. Upam, da bom imela možnost, kljub temu, da sem izjemno zasedena s svojimi poslovnimi obveznostimi. Ne nazadnje, sem mamica, moja dva otroka me pogrešata, ampak dejansko to delam za Slovence in Slovenke. Jaz želim ta temu sistemu vodenja države narediti konec. Konec. Reset in na novo vzpostaviti sistem. Upam, da mi bojo državljani dali to možnost. Doslej je ženska samo enkrat prišla v drugi krog, če se ne motim, bila to gospa Barbara Brezigar. Pričakujete, da boste stopili v resno tekmo? Da boste prišli naprej? Kako mislite v resno tekmo? Da boste prišli, da boste zbrali podpise in da vas bomo videli na vseh soočnih in da bodo ljudje 11. novembra lahko glasovali za vas ali da morda celo prijete v drugi krog? Pa definitivno bom. Seveda bom, kako da ne. Ljudje mi, če ne bom zbrala dovolj podpisov, jih itak ne bom zaradi goljufije Pošte Slovenije. A ne? Če se to ne bo ustavilo, bom šla in bom našla pot si pridobiti poslanske glasove. In jih bom našla. Tist poslanc, ki si bo želel spremembe, ki bo hotel... Pri katerih poslancih boste? Boste prosili vse 90 poslancev? Ne. Ne bom. Prosila bom stranko Desus, prosila bom stranko Državljansko listo, prosila bom Slovensko ljudsko stranko, prosila bom enega nepovezanega poslanca in prosila bom poslanca zamejskih skupnosti. Ne? Pričakujete, da boste dobili podporo treh poslancev. Običajno ljudje dobijo, ne? Glejte, dva imam že. Dva že imate? Ja, imam. Se pravi, tretjega potem samo še potrebujete in 3000 podpisov na mesto 5000. Zamem si čas in grem še do tretjega poslanca in sem prepričana, če si bo pogledal samo eno izmed mojih oddaj in če bo hotel v Sloveniji nekaj dobrega narediti, da bom glas dobila, če ga pa ne bom, pa hvala lepa. Hvala lepa.
bi povedali imeni dveh poslancev, ki jih imate, ali pustimo to za naslednjič. Lepo prosim, ja. Zdaj me, rekli ste, da bi prvo razglasili izredne razmere, če bi postali predsednica. Kaj bi storili potem? Glejte, kje je nekaj pozitive, da končava nekako bolj v veliko sva rekla kritik? Ja, glejte, ne bi želela, se vem, poslušam očitke, da sem kritična, ampak jaz ne moram pohvaliti zadeve, če pa niso, če pa realno stanje take, torej je potrebo graditi. Jaz bi poskušala spremeniti ustavo, spremeniti zakon o predsedniku vlade, ukiniti vse privilegije, ki jih ima predsednik vlade, ukiniti privilegije, zakaj imamo toliko službenih avtomobilov. Poglejte, kaj je naredil predsednik Francije v 2 mesecih. Razprodal službena vozila. A mi to rabimo? Turk je zadnjič pokazal v neki anketi, mislim, da je bila anketa dela, da svojega osebnega vozila... Vi bi isto prodali službene avtomobile, luksus, brez zakaj? Rezidenc. A rabimo luksus? Državi, ki propada, ki mora prositi za pomoč, rabimo luksus. No, ampak predsednik je tudi simbol države. Ne? Nekateri pravijo tako kot zastava, vse tako je. Ja, in pa kaj? Pa če je država v krizi, kako bo se, kdo bo to plačal? Jaz? Vi? Kako? Zakaj? Zakaj moramo mi, navadni državljani, to zdrževati? Trenutno je predsednik tudi poveljnik oboroženih sil. Ja. Kako bi se vi kot ženska, recimo, znašli v tej vlogi, da ste vse na papirju, bi rekel, ampak v primeru resnih razmerah je vrhovni poveljnik? Ja, odlično. Prva stvar, ki bi jo naredila, bi to, da bi se tudi o tem pogovorila in peljala zadeve definitivno modre. Ne bi bila prva in ne bi bila zadnja ženska v svetu, ki je to storila. In sem prepričana, da je čas, da dobi Slovenija predsednico odločno, z jasno strategijo, z jasnimi cilji in nameni. Ne? Če sem se jaz odpovedala polovico predsedniške plače in bom zaslužila manj, kot zaslužim sedaj, potem lepo prosim. Lepo prosim. Nimam osebnih interesov. Ali boste tudi kolegam, da nima, da se odpovedo polovici predsedniške plače? Bi to predlagali? Jaz pozivam vse tri predsednike, če želijo res nekaj dobrega, kot pravijo, povezovati ljudi, pa narediti Sloveniji, vseh pa biti predsedniki vseh Slovencev, poprečna, koliko je plača predsednika države, mislim, da okoli 4-5 tisoč evrov neto. Mislim, da je neto okrog 3 tisoč evrov, nekaj takega taj, dodatki, pa naj grejo delati za polovico plače, sej pa imajo tam, sej v parlamentu, pa vse tam okoli, pa v tisti menzi na generalnem sekretarju so kosila po 2-3 evre. Mislim, sej, razumete? A tudi cenejša so. Ja, no, gledajte. Imate tudi, da pojeste glavno jed za euro 80. Jaz pozivam gospoda Boruta Pahorja, Milena Zvera, pa Danila Turka, pa vendarle pa naj, zakaj pa naj še, oni dajo izjavo, pa grejo za polovico plače delati. Jaz ne dam le te izjave, jaz mu sestavlja kabinet, ki bo delal, dva svetovalca bosta podjetnika, ki bosta delala brezplačno. Imate zaposlenih vsak po 60 ljudi. Naj pa naj naredi to gospod Pahor ali pa gospod Zver. Vse, zakaj? Njih samo, oni išče donacije za svoje stranke. Ne, kam to pelje? Dobro, predlagali ste, videla bova, kaj se bo zgodilo. Jaz sem vam zahvaljujem, da ste prišli v studio. Hvala lepa. Zelo ste bili kritični, mnogo več, kot sem pričakoval. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Hvala pa sveja tudi vam, spoštovane gledalke, cijene gledalci. In kaj ne vam rečem v koncu takšno, da je, gledajte nas spet prihodno sredo. Naslednje.